Jaz sem Maruša. Jaz nisem Maruša, jaz sem Anže. Gremo na počitnice. Zdaj vse lahko kaj dobrega poslušate, no, čeprav naj ne bo. Kdo bo pa svetoval zdaj, kaj poslušati? Najni kolegi. Svetuje spletna ekipa 202. Jaz bi priporočil podcast Planet Money. Za vse tiste, ki ko slišite besedo ekonomija, finance, denar, ali gospodarstvo, ali kaj tacega, avtomatično zaprete v oči in ušesa. Vedno, ko me vprašaš, kateri je moj najboljši ali pa najljubši, bom ti vedno odgovoril drugače. Ker je danes ponedeljek, bom rekel, da mi je najbolj všeč The Moth. Storytelling Told Life, mogoče tudi zato, ker sem bil enkrat v New Yorku v Brooklyn Academy of Music in sem to gledal, kako se to snema on stage in se da moje ploskanje sliši tudi v enem izmed teh podcastov. Za poletje priporočam enega najstarejših podcastov na svetu, ki je bil in je še vedno radijska oddaja na BBC Radio 4 in to je Desert Island Disc. Gostje oddaje izberejo 8 pesmi, ki bi jih seboj vzeli na samotni otok. Eden mojih najljubših, ne zgolj poleti, je podcast The Memory Palace. Gre za zgodbe ljudi, ki so večinoma v neki te bleščeči, izpostavljeni zgodovini, pač prezrti, pozabljeni, ampak ko poslušaš, se pa zaveš, kako pomemben gradnik zgodovine, vsaj svojega okolja, so bili ljudi, od katerih se lahko marsikaj naučimo. Izpostavil bi tudi podcast Note to Self, njujorškega javnega radija. Izbral sem zanimivo epizodo o prikritih povednostih fotografij. Na zanimiv način se loteva čisto vsakdanjih tem. Pa še enega sem pozabil. Bita, dobita. Med življenjem in tehnologijo.